Živalski vrt je ponovno odprt in živali že komaj čakajo, da vas lahko vidijo. Ene živali so bile zdaj toliko vesele, da so se kar malo pripravljali na to odprtje. Naprimer, ovce in alpake imajo mladička. Ja, mislim, koliko ene misli, koliko ene pozornosti, koliko enega načrtovanja in koliko so morali že prej probavati, da bo ja te malo pršel ven direkt za otvoritev. No, se ne, da sem strokovnjak, sem po mojem lahko malo bolj nežno. Ne? Poleg tega so alpake še pokazale, katere izmed frizur bodo letos res in. V okolji sta si v svojo ogrado zrihtali svetlolasega mačeta po imenu Aragorn. Seveda ime zveni znano, saj ga je dobil po drznemu in svoje glavemu lomilcu src iz Gospodarja prstanov. Podobnosti tukaj je ogromno. Tudi Aragorn v Gospodarja prstanov imel dve bejpiki, ki ste se borili za njega. In tako kot tudi njegov somenjak iz Gospodarja prstanov, tudi ta v živalskem vrtu zna zgledati tako luškan, No, mače panda ste se odločila pokazati, kaj ste delala večino časa, ko je bil živalski vrt zaprt. Točno to. Tudi jaz sem to večino časa delal, odkar je bil živalski vrt zaprt. Kozorogi so za ponovno odprtje pripravili en pretep, en fight. Dva z največjimi rogovi ste se udarila. Ostali so gledali, malo grickali zraven. Pol pa, kdo ve, kaj se je zgodilo, ampak začeli so laufati. Eden izmed severnih jelenov, ki smo ga v prejšnjem videu za Božič gledali, kako je uničeval božično smrekco, je med zaprtjem živalskega vrta zgubil svoje rogovje. Tako da, če ga slučajno kdo najde, naj prosim pokliče recepti v živalskem vrtu. Odlična fora, vem. Seveda rogov ni izgubil. To je naravni pojav, ki se dogaja vsako zimo. Moški jih izgubijo običajno pred, ženske pa po zimi. Naš jelen je postal moški. Jelen z velikim... Z velikim... Ja, seveda. Kaj ste pa vi mislili? Po mojem bo še bolj vesel, ko ni mora rogov. Pa idite kom zdravce nazaj. Se izgleda boleče, ampak po mojem ni tako. Verjetno pa tudi, če vprašate kakšnega moškega, ki je izgubil se, bolj boliko, kar zgleda verjetno. Ne, da se to komarko tukaj dogaja. Daj mi, pa se kvazi. Hvala bolj. Se, pomeni, da sem zgledal. Za konec so severni jeleni sestavili še poetičen pregled leta 2020 in ga svojo vrstno tehniko tudi povzeli. Pa poglejmo kar skupaj. O, super kader. Še kaj? Aha, ok, bo še nekaj. O, šprica. Ko te kakšne živali blagoslovijo, da si res blizu dogajanja, no? Pa še čevlje lahko pereš ta dan. Vse to in še več vas čaka v živalskem vrtu Ljubljana. Poglejte, kdaj imate cajt in sam pejte. Kam pa boste šli drugače? Sam ne boš zdaj sam jedel, pa zapadel to, veš. Ni konc sveta, če ni boš rogov. V bistvu, proti tis, ko sem rekel prej, da zgledaš kaj los.